Dobar večer, Slovenska Bistrica. En res lep dobar večer. Jaz sem izjemno počaščen, da sem danes tukaj z vami, spoštovane, spoštovani. Jaz nisem vedel, da ima svoboda svoj dom. Res ne. Jaz mislil, da je svoboda doma povsod. Samo ni svoboda manj slov. Kolodvorska 8 Slovenska Bistrca, če jo iščeš, tam je. Kje je doma svoboda? Čujte, gledajte, mislim, to, da se mi danes družimo v domu svobode, v teh časih itak samostojni smo, itak je, tako, to smo vojno imeli, pa vse, pa to. Ampak da imamo mi dom svobode,